Živa, jaz sem Davorin in tole so spletne urice številka 135. Z vami bo tokrat Luka Trglav, vodja ključnih kupcev na Flipa IT-ju in direktor marketinga prodaje in prodaje na ODZ2. Govoril bo pa o računalništvu v oblaku ali po domače o prihodnosti informacijskih tehnologij. Moram nehati gubati čelo. To je od mene vse, spletne urice se naslednji teden nadaljujejo. Če imate kakšno idejo, prosim, dejte to nekako sporočiti na Twitterju afna.vvvh, na moj Twitter account afna.davorinpavlica, na mail www.afna.zvpl.com, kukorkol vam pač paše. Do naslednjega tedna, upam, da se ne vidimo takole pač prek videa, zaradi tegale, jeze, zaradi tegale, ja. Ampak da se vidimo uživo v kiberpipi, tako da jaz bom lepo okreval, vi pa uživajte v predavanju.